Spoštovane gostje, spoštovani gostje. Na prizorišče prihaja predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc-Musar s soprogom. Dragi gostje, na prizorišče vstopajo praporščaki. Pozdravljeni. Kdor se ne spominja preteklosti, je obsojen na to, da jo bo še enkrat doživel. In ja, doživljamo jo. V različnih odtenkih, v različnih scenarijih pohlepa, na različnih koncih sveta. Svet se vedno znova oblači v vojne barve in človek človeka kar naprej spreminja v številko seznama nezaželenih. In zato je vedno bolj pomemben vaš glas opomina in naša zaveza ohranjanju vašega spomina. Najlepša hvala, da ste se ponovno zbrali v tako velikem številu. Dvorana je polna. Dobrodošli. Prav lepo vas pozdravljam na vsakoletnem shodu za mir, ljubezen in svobodo. Tu v Portorožu, kjer se vsako leto znova vedno zavežemo ohranjanju vaših vrednot, solidarnosti, sočutju, pravičnosti, tovarištvu in, če želite, ljubezni do domovine in do sočloveka. V takem svetu ni prostora za vojno. Naša prireditev je potekala pod različnimi naslovi do zdaj, v prejšnjih letih. Če naštejem nekatere, ob katerih smo se družili. Vse ljubezni naše generacije, za človekovo dostojanstvo, jaz pa vem za domovino. Vsi smo rojeni svobodni. Ne vrag, le sosed bo mejak. Za mir bom govoril, ljubezen, svobodo. To je nekaj naslovov te naše prireditve tu v Portorožu. Današnja pa poteka pod naslovom Mi nismo le številke, smo ljudje. Zakaj? Zato, ker, kot pravijo, zgodovina se ne ponavlja, se pa zagotovo rima.
In tako kot je sprva vsaka vojna, pa čeprav je še tako daleč, le neka novica na prvi strani časopisa ali pa nekaj minut v informativni oddaji, če je še tako daleč, jo nekako začutimo najprej v srcu. Občutimo jo v srcu. Potem pa mine dan, mine teden, mesec, mine leto. In ta vojna, pa čeprav se približuje ali pa je morda čisto blizu, kar nekako zbledi iz naših src, se preseli v možgane. Pa čeprav jo ne moremo razumeti, oziroma vojno je težko razumeti, se vseeno z njo ukvarjamo zgolj na neki razumski ravni. Prve žrtve vojne imajo vsi ime in priimek. Kasneje pa žal postanejo le številke. Človek je zgrajen tako očitno, da se navadi na taka grozodejstva. Nekdo, ki je prej imel ime in priimek, je zdaj le nekdo iz množice 100 000 mrtvih na obeh straneh vojne v Ukrajini in 4 milijonov beguncev, ki so posledica te vojne. Nekdo, ki je prej imel ime in priimek, je zdaj zgolj številka, je zgolj nekdo izmed 40 000 mrtvih, 90 000 ranjenih ali pa 1 milijon stradajočih v Gazi. Vse vojne, vse bitke, vse fronte, rojene iz pohlepa po nadvladi, po moči, po ozemlju ali po denarju, so nesmiselne in zato obsojene na poraz. Samo upor za pravo stvar, za svobodo, za dostojanstvo, za človekove pravice, samo tak upor je lahko zmagovit. In najlepša hvala vsem, tu v prvi vrsti. Najlepša hvala najprej vsem tu v prvi vrsti in pa vsem vam, ki ste tu v dvorani nocoj, da ste naš kaži pot v pravo smer. In zato tak naslov. Mi nismo le številke, smo ljudje. Zdaj pa prosim, toplo pozdravite našega prvega govorca, ki vas bo lepo pozdravil, to je seveda Matjaž Špat. Spoštovana gospa predsednica Republike Slovenije, cenjeni gostje, predvsem pa drage interniranke, interniranci, bivši zaporniki koncentracijskih taborišč, izgnanci, ukradeni otroci, v imenu taboriščnega odbora Ravensbrück pri Zvezi Združenj borcev za vrednote NOB vas prijazno pozdravljam na vseslovenskem 63. srečanju bivših interniranj, internirancev, političnih zapornic, zapornikov, izgnancev, ukradenih otrok, njihovih svojcev in prijateljev v Portorožu. Pozdravljeni na srečanju, ki je edinstveno v slovenskem prostoru in naši zavesti. V ponos in iskreno veselje mi je, da nas je svojo cenjeno prisotnostjo in svečanim nagovorom ponovno počastila gospa predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc-Musar. Ki je taborišna tematika blizu. Gospa predsednica, počaščeni smo, da ste prepoznali pomen našega angažiranja, saj je skoraj vsaka slovenska družina, tako kot tudi vaša, zaznamovana s taboriščno usodo. Lepo pozdravljen tudi soprog, dr. Aleš Musar. Ter svetovalec predsednice Republike Slovenije za politične zadeve Aleksis Kok in Vesna Drole. Prireditev je posvečena našim tovarišicam in tovarišem, tu prisotnim. Miri Lepičar, Albino Piberniku, Poženel Majdi, Šporin Jelki, Fani Lorencon, Janezu Drželaku, ukradenemu otroku in predsedniku taboriščnega odbora Auschwitz, dr. Janez Žmavcu, ukradenemu otroku in predsedniku društva ukradenih otrok.
Vlado Guna, Tončka Senčar, izgnanka in dolgoletna predsednica in Teo Colnar, predsednik Društva izgnancev Koper, Izola in Piran. In tistim doma, taboriščnicam, Elzi Mavrič Kumar, Stanki Simoneti Kranc, Pavli Simšič, Fani Dajzinger, Emiljano Čavniku, ki nas preko internetne povezave spremljajo v doma. Naprošen sem, da v njihovem imenu pozdravim vse navzdoče tovarišice, prijateljice, tovariše in še poseben spoštljiv pozdrav predsednici države, gospe Nataši Pirc-Musar. V naši sredini pozdravljamo ministrico za pravosodje Republike Slovenije Andrejo Katič, podpredsednico državnega zbora magistrico Meiro Hot, Zvezo Združen borcev za vrednote NOB Slovenije zastopa njen predsednik tovariš Marjan Križman, in članica predsedstva ter predsednica mestnega odbora Zveze Združen borcev Ljubljane in častna meščanka Ljubljane, tovarišica Ljubljana Žibert. In podpredsednica Meta Verbič. V imenu Urada Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu sta med nami državna sekretarka gospa Vesna Humar in dr. Breda Zalašček, sekretarka v kabinetu. Z nami je državni sekretar na ministrstvu za razvoj in kohezijo, magister Marko Koprivc. V imenu občine Piran je med nami podžupan gospod Robert Fakin. Pozdravljena dr. Tomaž Čas, predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever in soproga. Pozdravljen Vladimir Pegan, generalni sekretar Zveze društev vojnih invalidov Slovenije. Darovjaka iz Italije in Avstrije je povezovala ista usoda v boju proti fašizmu in nacizmu, dokazuje tudi prisotnost dragocenih gostov. Dobrodošlico izrekam številčni delegaciji koroških Slovencev, Milki Kokot, častni predsednici Zveze slovenskih žena, Koletnik Mojci, predsednici Zveze koroških partizanov in podpredsednici Zveze slovenskih žena, Marici Pradeto, Paster Gzorki, Zaliki Kelih, Mirku Kelihu, Aleksandri Celovin, Saša Kokot, Johana Kogoj, dolgoletni aktivni člani Zveze slovenskih žena. Dobrodošlico izrekam Franku Košuti, soprogo, glavni pobudnik Rikiškega muzeja Tržaškega primorja. Dobrodošlica predsednici, dirigentki, pevkam in pevcem Tržaškega partizanskega pevskega zbora Pinko Tomažič od Trsta, ki so z nami tukaj v dani. Hvala vam za vse umetniško doživete trenutke, ki smo jih bili deležni na vaših mnogih koncertih. Naj se daleč sliši vas glas z udarnimi sporočili tudi danes. Pozdravljena Vesna Dobre, predsednica taboriščnega odbora Dahov s soprogom. In med nami pozdravljen tudi dr. Stanojković. Zahvala za množično udeležbo mestnim odborom Zveze borcev Ljubljana, Maribor in Ravne na Koroškem ter krajevnim odborom Zveze borcev Črnuče, Šiška in Bežigrad.
Poseben pozdrav tudi praporščakom, ki so počastili našo prireditev. Hvala vam. Zahvala vsem sponzorjem. Spoštovani, zbrali smo se v čast našim materam, babicam, tetam. Srečanja so se začela pred več kot 60 leti, ko so se nekdanje taboriščnice same začele zbirati, si izpovedovale svoje stiske, se objele, da bi umilile boleče spomine na trpljenje in ponižanje. Srečanja so pred 20 leti prerasla v vseslovenska srečanja žrtev vojnega nasilja. Vsako leto se jim s hvaležnostjo pridružimo tudi svojci, prijatelji, prisluhnemo njihovim izkušnjam, se soočimo s preteklostjo in se zavemo, da ne smemo nikoli obupati, če si želimo imeti prihodnost. Vemo, da nikoli niso bile le številke. V sobivanju, tovarištvu, solidarnosti so bile in ostajajo ljudje v najžlahnejšem pomenu besede. V zadnjem letu so se žal od nas poslovile drage tovarišice Sonja Cunder, Marija Frlan, Miklavič Mara, Rijavec Simšič Lidija, Mija Pokršnik, Marija Šifrar in Verin mož Košuta. Vse prisotne prosim, da z minuto molka počastimo spomin na vse preminule tovarišice in tovariše, ki so vsak na svoj način prispevali k temu, da danes živimo v svobodni domovini Sloveniji. Slava in hvala jim. Prireditev poteka pod naslovom Mi nismo le številke, smo ljudje. Kajuhovo misel posvečamo številnim slovenskim taboriščnicam in taboriščnikom, izgnancem, ukradenim otrokom, ki so del svojega življenja, predvsem svoje mladosti, preživeli v hudem terorju, bedi in pomankanju. Tistim, ki jim je bilo oduzeto ime in ste postale in postali le številke, zato, ker ste pripadali napačnemu narodu. Slovenci smo bili obsojeni na uničenje. Zaradi vaših dejanj, tovarištva, solidarnosti, junaštva in domoljubja, ki ste jih udejanjali v medsebojnih odnosih, ste preživeli grozote taborišč in ohranili slovenstvo in slovenski rod. Ponosni smo na vas. Stkali ste pomemben kamenček v mozaiku slovenske državnosti. Za vse nas, ki smo rojeni v svobodi, je še kako pomembno, da negujemo spomin na tiste, ki se niso vrnili, ki so ostali v dimnikih krematorijev. Na vas, ki do danes nosite neizbrisne brazgotine. Ve, drage taborišnice, taborišniki, ukradeni otroci, izgnanci in borci za svobodo, ste temelj naše narodne biti. Zato hvala vam. Ker desetletja in desetletja pripovedujete in podoživljate za nas, da smo iz vsake vaše besede doumeli, kako dragoceno je življenje, kako dragocena je svoboda, kako dragocen je mir. Drage naše punce, spoštljiv poklon in hvala, naj se močno in daleč sliši vas glas. Vaša medsebojna pomoč, sobivanje in občutek varnosti, ki ste ga dajale druga drugi, naj bodo zgled za vse čase. Neštetokrat smo od vas, varuh in miru, slišali, da se moramo za mir boriti znova in znova. Obljubljamo, da bomo ohranjali vašo dediščino in je predajali iz roda v rod v upanju na boljši in pravičnejši svet. Čeprav svet drsi z ene tragedije v drugo, še vedno verjamemo v človečnost. In kot je zapisal pesnik Kajuh, in če vsak od vseh srca na dlan bi dal, da človek bi človeka prepoznal, takrat bi v hipu stari svet propal. Za iskreno željo, da se naslednje leto ponovno srečamo v letu jubilejev, vam želim čim več zdravja in življenjske moči. Topel pozdrav vsem tu prisotnim dragim tovarišicam in tistim doma, ki nas spremljate preko internetne povezave ali pa ste v srcih in mislih z nami.
Radi vas imamo in ponosni smo na vas. Hvala vsem in vse dobro vam želim in nasvidenje naslednje leto. Hvala. Zdaj rekam, ma ki smo v peklu, ma čije smo? Čisto stričt, z mašinca po glavi. Bolje so nam pobrali vso zlatnino. Tista, ki je imela zlate zobe, še tisto so jim pozdrli ven. 6886. To je bila moja številka. 26991. S tem so nas seveda do kraja razčlovečili. Klicali so nas bolj sam po številkah, po imenu, nič več, ne. Zagrabi to in da to do. In to, to od 6 ure zjutraj do 6 ure zvečer. Pa me je vrgu na tla, brcu v glavo. Bila je ena sama krvava kepa. Sploh se niso ponašali, kot da smo ljudje, ne? Nisi bil nič več. To je bil umor tvoje duše, rekel ti. To, to je vse. To sem bila jaz, številka. Kdo je človeku uklenil telo in uniformiral duše? Kdo mu je v dušo ušil trikotnik? Kdo je sebe razglasil za gospodarja in tebe ponižal v hlapca? Kdo te je spremenil v številko seznama? Človek. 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 Vedno človek. Danes ne bomo pripovedovali zgodb od tam nekje, od nekoga. To ne bo zgodba scenaristke. To bo zgodba vašega življenja, ki jo je vojna zavedno zaznamovala. Tu v Portorožu vedno pripovedujemo zgodbe ljudi z imenom in priimkom, ki so del svojega življenja preživeli, kot smo slišali, zgolj kot številke. Zakaj? Ker so pripadali napačnemu narodu, ker so imeli napačne vrednote, ker so po prepričanju nekoga drugega živeli v napačnem prostoru, na napačnem mestu, tam, kjer ne bi smeli. Za njih je sledila zgolj kazen, brez zločina, brez sodbe. Pesnik je dejal, ni me strah sovražnikov, ni me strah prijateljev, strah me je indiferentnih. Sovražniki me lahko samo ubijajo, prijatelji me lahko samo izdajo. Indiferentni pa bodo prodajali zijala med tem, ko me bodo sovražniki ubijali in prijatelji izdajali. V tem je problem sveta. Zato zaprisega. Ne bomo med tistimi, ki bi zamahnili z roko in dejali, češ, to se me ne tiče, to ni moja stvar. To je moja stvar, to je vaša stvar, to je naša skupna stvar. Kjerkoli in kadarkoli je kršena temeljna človekova pravica. Kajti vsi se rodimo svobodni, na tej strani ali na oni strani meje. Vsi imamo pravico do življenja, ne glede na vse. Vsi imamo pravico do sreče, kjerkoli in kadarkoli. K nadaljevanju te naše zaprisege pa seveda zdaj vabim predsednico Republike Slovenije, doktorico Natašo Pirc Musar. Izvolite. En lep dober dan vsem skupaj. Kot 100 000 let na tleh slovenskih, zdaj listje v suho se zlato spreminja. Z lepoto novi stari svet ogrinja. V jesenskem soncu plamene gozdovi, v svobodnem soncu svobodni gozdovi. Spoštovane nekdanje taboriščnice in taboriščniki, interniranke in interniranci, politične zapornice in zaporniki, izgnanke in izgnanci ter ukradeni otroci, spoštovani svojci, spoštovana ministrica, spoštovana podpredsednica Državnega zbora, ostali visoki gostje,
spoštovani organizatorji, predstavniki veteranskih organizacij, predstavniki zamejskih organizacij in pozdravljeni vsi zbrani. Pozdravila sem vas z besedami, s katerimi je Erna Muser po letih internacije v Ravensbrücku pozdravila prvo svobodno jesen v Sloveniji. Počaščena in vesela sem, da sem tudi letos lahko v vaši sredini. Druženje z vami me navdihuje in vedno znova opomni na temeljne slovenske vrednote, na pogum, solidarnost, sočutje, požrtvovalnost in ljubezen do domovine. Na srečanjih, kot je današnje, se moramo spominjati nedopustnih dejanj nacizma in fašizma v obdobju pred drugo svetovno vojno in med njo ter pomena narodno-osvobodilnega boja. Čas ne more in ne sme izbrisati spomina na povzročeno trpljenje, neštete krivice in zločine. Ohranjanje spomina in zgodovinskih dejstev je dolžnost vseh, nas, naših prednikov in naših zanamcev. Trnova pot za ohranjanje identitete, kulture in jezika slovenskega naroda ter oblikovanje lastne državnosti se je udejanjala na ramenih mnogih svobodomiselnih, upornih in predvsem domoljubnih ljudi. Tem ljudem dolgujemo visoko spoštovanje in hvaležnost za to, da lahko danes samostojno in svobodno živimo. Dragi preživeli, svojci in potomci žrtev vojnega nasilja, vi veste, edino vi veste, kako globoke rane so bile v tistih temnih časih prizadejane družinam, nedolžnim staršem in njihovim otrokom. Kako je okupator z nerazumnim in krutim ravnanjem želel uničiti vsakršen odpor, razčlovečiti vsakega posameznika in grobo poteptati sleherno dostojanstvo. Njegov edini cilj je bilo podjarmljenje in uničenje vsega drugačnega. Tedaj smo mnogi narodi trpeli skupaj. Katja Špur je v Ravensbrücku napisala: "Stojimo na apelu, izmena nočna. Četrti hali ob meni Ukrajinka. Imaš tam v domovini sinka. Jevo Germanci razstreljali in brada vzdrgetaji. Zato me zelo žalosti, da smo tudi danes. 80 let pozneje priča podobnemu nerazumevanju drugačnosti oziroma nezmožnosti dogovarjanja in vzpostavljanja medsebojnega zaupanja." Številni konflikti in vojne po svetu, kršitve človekovih pravic in svoboščin ter nedolžne žrtve nas vedno znova opominjajo, da na svetovnem parketu prepogosto prevladujejo ozki nacionalni interesi. Trdno sem prepričana, da zaradi civilizacijskih razlogov in zgodovinskih izkušenj preprosto ne smemo dopustiti zatona multilateralizma. To je izjemno pridobitev mednarodnopravnega reda in dogovarjanja v mednarodnih odnosih moramo skrbno čuvati. Še posebej v teh časih, ko je pogosto na preizkušnji. Brez tega bi svet lahko zdrsnil v nepredvidljivo in kaotično stanje, nad vlado nacionalizmov v brezupnost in ja, tudi avtoritarnost. Resnično moramo razumeti, da smo neločljivo povezani ter da sodobni izzivi neizogibno zahtevajo skupno delovanje in sodelovanje držav. O tem nas dnevno opominjajo nedolžne žrtve in ja, tudi naš planet. Za voljo več kot 8 milijard ljudi na svetu si tu zdrsa preprosto ne smemo dovoliti.
To dolgujemo sebi, otrokom in predvsem vsem preteklim generacijam, vam, ki sedite tu v prvi vrsti, ki ste doživeli grozote druge svetovne vojne in ste nam pomemben vodnik. Vodnik upanja, dialoga in tudi odpuščanja. Vi ste pokazali, da je kljub vsemu gorju treba znati odpuščati in živeti z izročilom tistega časa. Kljub vsej bolečini in trpljenju sta mir in sožitje tisto, kar si vsi želimo in ne nazadnje tudi potrebujemo. Le tako so možni napredek, blaginja in razvoj. Sovraštvo, jeza in prepir in tudi prezir nimajo mesta v naši družbi, ter lahko vodijo le v preteklost in propad. O tem nas žal učijo tudi mnogi dogodki iz zgodovine. Zato tega v naši skupnosti preprosto ne smemo dovoliti in prepričana sem, ne bomo dovolili. Tudi v najtemnejši uri, v taborišču, je Erna Muser zapisala. Nekje je pot, ki nas zares povede izza ograj in brez možnosti in zlosti v človeško smer življenja in prostosti, ko čas vezi tesneče nam odprede. Cenjene in cenjeni vsi zbrani. Dovolite, da se vam ob tej priložnosti zahvalim za vaš prispevek k kulturi dialoga, nenasilja, strpnosti in spoštljivosti. Vaše življenjske zgodbe, tovarištvo in odpuščanje in zanos so nam v navdih, saj ste pokazali, da je tudi v najtemnejših urah človeštva možno najti smisel in predvsem upanje. In s tem ste vsak na svoj način prispevali k temu, da Slovenci nismo, če lahko parafriziram pisatelja Borisa Pahorja, ostali sužnji italijanskega in nemškega gospostva. Nismo dovolili izbrisa naroda, ampak smo sami odločali o svoji usodi, ter se v polni meri razvili s svojimi zmožnostmi, željami, upi, vrednotami in identiteto. Tudi zaradi vas imamo lastno prihodnost v svojih rokah. V svojem imenu ter v imenu državljank in državljanov, prebivalk in prebivalcev ter Slovenk in Slovencev vam izrekam globoko hvaležnost in poklon za vrednote, ki jih predstavljate in živite. Hvala vam vsem in naj ne bo nikoli pozabljeno. Thank you.
Rodila se je septembra leta 1928 v Zagrebu, kot prva od dveh hčera v družini, v kateri je bila mama Barbara zadolžena za domo, če Stanko pa za posel. Če mu granata ne bi kot najstniku poškodovala leve roke, bi bil bržkone organist in mežnar. Tako pa je bil vrtnar, pa tudi malo obrtnika in malo trgovca. Po prepričanju pa... Krščanski socialist, če bi danes po današnjih modelih gledala. Otroštvo in mladost je preživela pod Pohorjem v Radvanju pri Mariboru. Tam je bil najlepši del mojega življenja pravzaprav. Ko je bila še Krančeva beba, to je bil zanjo najlepši čas, čas, ko so otroci še afne guncar, ko je mama pupo sešila iz blaga in je šel oče v šolo vprašati, ali bi jo vendarle prej vzeli v prvi razred, čeprav ima šele 6 let. Ker malo so bili v skrbih, ker sem preveč se potepala po vasi. Pa da so imeli mir pred njo. Leta 1940 so se iz najete vrtnarske hiše preselili v svoje lastno, še napol narejeno, pa vendarle z elektriko in vodo. V Borovo vas, v današnjo vrtnarsko ulico. Hiša in vrt, pa zelenjava za na trg, to je bil njihov cilj. Niso bili premožni. Ne, ampak nič nam ni manjkalo. Bližje mesto so se preselili, bližje napetemu razpoloženju med obema svetovnima vojnoma v kraljevini Jugoslaviji. S kulturbundovci in belimi dokolenkami se je širil nacizem in fašizem, še preden je vojna dejansko prišla v Maribor, tudi v drugi letni gimnazije. Če danes vem, ena Greta je bilo ime, rekla, no, zdaj pa imajo drek na šibici, ko so šolo zaprli. Šolo so zaprli in v mesto so ukorakali Nemci z naročilom. Naredite mi to deželo zopet nemško. Sedili so rasni pregledi. Kako zgledamo, ne, vizualno? A smo arijska rasa ali nismo, ne? Natalca grobe.
Doma so imeli ves čas pripravljene punkle z najosnovnejšimi stvarmi. Po noči so prišli, niso nič povedali, kdaj pridejo ali pa da pridejo ali pa karkoli, ne. Dokler iz mnenja komisije niso razbrali, da jih očitno ne bodo izselili. Mnoge so odpeljali, tudi vse duhovnike in učitelje. Niso se nič dobrikali prebivalstvo, ker so itak imeli svojih pajdašov nič koliko, ne. Vrne se v šolo, v nemško šolo z nemškimi učitelji. Nobenega slovenskega učitelja ni bilo več. To je bil glavni način, da ponemčijo populacijo. Ne. Sosedje so bili v Eferi, vsi slovensko zavedni. In ko je sosedov fant vprašal, Stanka, bi ti bila za mladinsko organizacijo, da bi partizanom pomagala? Jaz sem bila takoj za to seveda, se nisem jaz bila indiferentna, veste. Že sicer je bila mlada in nestrpna, češ, da se pri njihovi hiši ne dogaja nič tako zavednega. Nemškutrca tudi nisem bila, ne. Jaz sem bila Slovenka in sem bila domoljubna zelo. Konec januarja 1944 pride do izdaje. Po njo so prišli kar med poukom v gimnazijo in jo odpeljali najprej na gestapo, od tam pa v mariborske zapore. Nemci so na en sam dan zaprli več kot 30 mladih ilegalcev. Vsi smo bili mladi, veste. Vsi smo bili mladoletni. Sotili so, kdo jih je izdal. Naš človek. Grozno, grozno, hude stvari sem tam doživljala v tej ječi mariborski. Konec februarja je bilo, ko so jo skupaj z drugimi strpali na živilske vagone in odpeljali. Niti niso nam sodbe rekli, niti nič. Enostavno so prišli en dan prej povedati, da gremo jutri na transport. Ne, to je vse, kar si izvedel. Ne, kam bo šel, kak bo šel, nič.
Dva tedna so potovali. 5 kilometrov pred Ravensbrückom so jih spravili iz vagona. Pa raus, pa grozno preklinanje, pa šimfanje, pa kreganje, pa tiste paznice, a veste, v pelerinah, takih črnih, pa žleht, surove, kričale, take gajžle so imele, pa pse so imele. In večen spomin na veter, mraz. Krastva, ušiva, kaj bo z mano, bo kar umrla. Zapuščena, čist noben ga nisem imela. Ostrigli so jo na balin. Hraste po telesu so ostale brez zdravila. Po mesecu dni so jo iz Ravensbrücka premestili v bližnje dekliško taborišče Uckermark. Le žičnata ograja ju je delila, pa vendarle so tu rasla drevesa in pomislila je. Sem rekla, joj, kako je tukaj lepo, tle bo pa že lažje živeti. Ja, figole. Vzeli so jo od krast po nečedeno črtasto obleko in ji dali novo, sivo, z našito številko. In potem si se tam samo kot številka pojavilo. Nikoli nisi imena povedal, ampak samo 798. Ne? Novo oblekico s kratkimi rokavčki. Samo, da te je zeblo, samo, da si trpel, samo, da ti ni bilo dobro, ja. Ko boš v hladnih jutrih stala na apel placu? 1 uro, 2 uri, odvisno od tega, koliko časa so rabili, da so vse prešteli. Tam okoli 1200 mladih deklet je bilo v mladinskem zaščitnem taborišču. Tebe zaščitijo ali umne zaščitijo pred sabo, to pa noben ni povedal. Thank you.
tako prešo živiš, ne, en dan, drug dan, en mesec, pa še naprej, pa še naprej, pa še naprej. To te mora spremeniti. Delala je v pletilnici, štumfe pa rukovice za na fronto. Delo se je pisalo z veliko in se je tudi garalo. In če je hotela na potrebo, se je morala predstaviti. 98, številka 798. In potem je morala prositi za izstop, pa te niso vedno pustili. Ti pa hudo drisko in potem si stala vsa ponečedena vse do večera. Grozljivo ponižujoče to. In ker se nisi lepo obnašala. Nisi dobil obroka, ne opoldanskega, ne večernega. Imeli so natančen izračun, koliko kalorij je najmanj potrebno, da preživiš in delaš. Ker večno si bil lačen, večno te je zeblo, pa samo si se bal, da bi kaj narobe naredil, a veste, to je grozno, pa ti si star tam 14-15 let. In večna dresura na vsakem koraku. Mimo grede, to je priletelo, da sploh nisi vedel kdaj. Ti rečem, da bom pobegnila. Tako ji je zaupala Nemkica Ilza. Le kam boš pobegnila, žica, stražari na razglednih stolpih? Pa je pobegnila, pa so jo privlekli nazaj. Ležala tam pred nami, na apel plac so jo privlekli in je napol mrtva tam ležala. Thank you.
Septembra 1944 jo prestavijo v poseben blok med Slovenke. Samo nismo smeli govoriti slovensko, ne? To je bila pa druga zgodba. Ni jih bilo veliko. So pa izžarevali eno, bi rekla, uporništvo, to pa sigurno. Nič niso vedele, kaj se dogaja za žico taborišča. Vsa pisma od doma so bila pregledana in obratno. Enkrat na mesec so žihar prišla pisma, dvakrat na leto si žihar dobil paket za rojstni dan pa za Božič. Rusi se bližajo in Uckermark se počasi prazni. Zato, da so na pol mrtve ženske iz lagerja ženskega gor privlekli, da so praktično prišli tja v eno grozo umret. Njihovo prevzgajališče je postalo taborišče smrti. Ker niso uspeli tako hitro moriti, kolikor bi rabili sprazniti, pa dokaze uničiti, to je bil glavni namen, ne? Na njeni odpustnici iz Uckermarka je datum 30. januar 1945. Nas so pa šparali, da bi nas imeli za svoj ščit. Svobodo dočaka v zaporu v gradu Gistrov. Dobi novo odpustnico, da lahko gre domov, kar tako z množico bežečih vojakov, civilistov, vojnih ujetnikov, taboriščnikov. Pa brliči so ležali vse posod, ker si le hotel videti jih, ne. Pet Mariborčank se odloči, da ne gredo nikamor. Kam pa bi šle? Pod zaščito jugoslovanskih vojnih ujetnikov in taboriščnikov in mamike Anice, ki je dobila naročilo, da naj pazi na njih, so 4 mesece čakale na transport domov v Jugoslavijo, izbirnega taborišča v Neubrandenburgu, stičišču tavajoče množice ljudi. To vam povem, da smo imeli več sreče kot pameti, častna beseda. Nihče nas ni posilo, nihče nam nič grdega ni naredil. Speljali smo to in srečo smo imeli, a veste, kaj to pomeni, 5 punčk takih, ena lepša kot druga. Mlade. Marsikatera skupina žensk se je naveličala čakati, pa so še kar same na pot. Sama, ni še imela 17 let, ni bila med pogumnimi. Raje je čakala in dočakala transport domov. S pisanimi plakati so okrasili vlak. Živijo domovina, pa take plakate za obesiti gor na vlak. Se tisto itak veter se je odnesel. Oh,
Črno smo noč, črno smo noč, črno smo noč prepešačili, da bi svetlobo, da bi svetlobo, da bi svetlobo ugledali. Doma so jo pričakovali, po radiju so povedali, da je živa in zdrava. In potem se je začela svoboda. In vse je bilo celo, vse je bilo živo. Tata, mama, hiša je celo stala, čeprav so bombe letele tam dol. Vrne se šele septembra, ko so se že dogodile tiste hude stvari, ki se dogajajo po vsaki vojni. Ni tako preprosto, da se vojna konča in tudi tukaj ni bilo tako. Končala je gimnazijo in se aktivirala v celotno življenje. No, in tako je bilo moje življenje, kar kakor sem jaz mislila, tako se je nekako odvijalo. Udarniško delo, kulturne prireditve in prva mladinska delovna brigada Šamac Sarajevo. Stakne trebušni tifus, ki je še zapečatil njeno poklicno pot. Drugo leto jo mama sicer ni pustila na mladinsko delovno brigado v Bosno, pa je šla na mladinsko delovno brigado gradit Novo Gorico. Svinčnikom pisala je članke o brigadirja. Pa vendarle, da ne bo slavistka, se je odločila in postala zdravnica. Tak idealističen tip človeka sem pač bila. To sem rekla, tako mora človek biti, pa to je krasno delo. In študentska novinarka. In jaz sem bila zraven, ko se je rodila Tribuna, ki še danes nosi to ime, Tribuna. Končala je specializacijo iz socialne medicine in doktorirala na temo preprečevanja abortusa in uvajanja sodobne kontracepcije. Vsa se je posvetila javnemu zdravstvu in zdravstvenemu varstvu, predvsem žena in otrok. Že v četrtem letniku študija medicine je spoznala svojega bodočega moža Rina. Leta 1957 se poročita, leto kasneje se rodi Marko, kasneje še Maja.
Družina in karijera, skrb za skupno dobro, sta išli dobro od rok. Tako da ta družina se kar lepo razvija. Eni so ekonomisti, eni so športniki, eni so umetniki, ja, tako različne poklice imajo, da je veselje jih gledati. Bila je prva ženska predsednica Zdravniškega društva Slovenije in marsikateremu študentu medicine je ostala v posebnem spominu. Leta 1991, ko smo dobili novo Slovenijo, sem jaz bila nova penzionistka. Takoj po vojni je Stanka napisala črtico Sončni žarek, ki opisuje sprejemni blok 23 v Ravensbrücku. Zelo je fina. Čist kratka, ampak tisto vzdušje tam notri opisuje. V Ravensbrücku, dekliško taborišče Uke Mark, se je večkrat vračala, tudi kot članica mednarodnega odbora za Ravensbrück. To ne aprila, mesec majo. Proslavo osvoboditve Ravensbrücka in takrat je velika proslava vedno bila in Slovenci smo na 5 let šli z avtobusi ali pa z vlakom. Srečevala se je z izdanimi sovrstniki v Mariboru. Srečevala se je z ostalimi taboriščnicami, tovorišicami. Še sinovi in hčere so postajali del njihovega kolektivnega spomina. Sin Helmut, moje ime, jo je pripelo za rojstni dan na našo srečanje v Portorož. Pol si že lahko mislite, kako sva si bile dobre mi dve v Portorožu, ker sva preživele tiste 3 dni skupaj. Tu v Portorožu so si celile rane. Veliko, velikih zgodb se je spletlo med njimi. Po vojni ne bi bila taka prijateljstva nastala, če to ne bi bilo, ne. Ker so strašno si bili dobre. Stanki Kranci Moneti ni težko govoriti o obdobju svojega življenja, ki ga je preživela kot številka seznama. Še lažje pa govori o tovarištvu, solidarnosti in gradnji pravičnega sveta. Sploh pa mislim, da sem en srečko, ja. Da sem tako take narave, da kar ta hudo pozabim, dobro pa vlečem naprej. Pozabila ni. Oprostila pa najbrž že dolgo nazaj. Z veliko, veliko vero v sočloveka. Zelo sem čustvena bila, jaz sem bila romantična duša skozi in sem še daj najbolj. Ko mene več ne bo, bo vse tako kot zdaj. In zemlja in nebo, bo pekel in bo raj, ko mene več ne bo. Ko mene več ne bo.
glasba še igrala. Nekdo ti bo prepeval in ti se boš smejala, ko mene več ne bo. Izmišljenim besedam nekakšnega poeta, ki sredi morja čustev spregleda tvoja leta. In sploh ne vem, da mi dva sva se to že imela, da sva v drugačnih časih se to že doživela. Le malo bolj počasi, po dolgem in počis, le malo bolj naskrito in malo bolj zares, ko mene več ne bo. Po smeh otrok ostal in našel se bo kdo, ki te bo še poznal, ko mene več ne bo. Morda te vpraša zame, kje hodim zadnje čase, če sem se res spremenil in sem zaljubljen vase. Pa mu povej, da mi dva sva to že preživi, da prav tako kot mnogi morda preveč želela. Le malo bolj počasi, po dolgem in počis, le malo bolj naskrito in malo bolj zares, ko mene več ne bo. Vse še vedno isto, te hiše in dvorišča, ti parki in igrišča, ko mene več ne bo. Prosim, en velik, velik aplavz ponovno za orkester Slovenske vojske, ki ga vodi Mitja Dragolič. Naj izpostavim še flautistko Vanjo Ivankovič ter harmonikaša Aleša Ugrina. Seveda je bil ponovno z nami tudi tenorist, gospod Martin Sušnik. In seveda naše nepogrešljive balerine baletne šole Stevens pod vodstvom Nene Vrhovec. Muzeji hranijo dokaze, zgodovinske knjige izpričujejo dejstva, žive priče pa nosite spomine, težke, obremenjujoče spomine. Prosim, en velik aplavz za gospod Stanko Kranc Simoneti.
Že pred leti je delila svojo zgodbo z nami, danes pa smo jo v skrajšani verziji umestili v naš kulturni recital. Njena vera v dobro je prav nalezljiva, njena vera v prijateljstvo, solidarnost, v gradnjo lepšega, boljšega sveta, oziroma kot bi ona morda rekla, finega sveta. Zato so se organizatorji našega ljubega dogodka že odločili, da bo naslednje prihodnje leto, da se bomo tu zbrali pod naslovom Ta svet je pesmi vreden. In že današnje druženje je pesmi vredno. Na oder zdaj seveda prihaja še tržaški pevski zbor Pinko Tomažič. Tržaški partizanski pevski zbor Pinko Tomažič Trst ne poje pesmi preteklosti. Oni ne pojejo pesmi preteklosti. Pod vodstvom Pije Cah, rojene v križu, v majhni vasici, v Italiji, prepevajo že od leta 1997. Seveda pod vodstvom Pije Cah od 97. drugače pa od 72. leta. Dobro jih poznate, pojejo partizanske pesmi, pesmi upora v treh sosedskih jezikih. Pesmi ne le vaše, ampak tudi naše sedanjosti in prihodnosti. Pojejo o bratstvu, miru in socialni pravici. Tak svet bo pesmi vreden. O domovina, smo te li ljubili dovolj? Kako bi te mogli ljubiti še bolj? Saj tisočkrat mokri, lačni, prezebli, braneč te vsak smo tvoj razor prehodili, ti pa je pred sabo v temnih nočeh. Na Pohorju in po zasavskih bregeh smo trupla prijateljev naših zagrebli. Je, kje še kak drobec slovenske prsti, kamor naša ni kanila kri. O domovina, o domovina, na pragu glej mater, ki čaka na sina, čeprav je že lansko poletje ji pal. O mati, naj te ne stre bolečina, ko stopala spet boš prek žitnih dobrav se spomni, da tamkaj tvoj sin je sejal. Ker naša ljubezen je žrtev in kri, ker naša ljubezen ni vrtna cvetica, ki bednim in lačnim naj kruh obrodi. Hey, my team, father, Lord, did I owe you?
Krvavo so se borili. Na planinah so se skrivali, v gozdovih preživljali noč. Njihove pesmi so bile upanje, njihova beseda moč. Za vsakim drevesom je skrit spomin. Vsaka pot nosi sled. Naj vsak spomenik ohranja resnico, ki naj ostane kot skala, neomajna. Zgodovino se hoče spremeniti, a mi ne smemo pozabiti, da so se borili za svobodo. Naj se njihova imena ne izgubijo v pozabi. Naj se njihova dejanja prenesijo skozi čas. Njihov spomin naj živi naprej, ker so nas naučili, da se za pravico vedno splača boriti. Mati, mati, odprite hram. Kaj križ Božji je zunaj? Mi smo, mi pri moj Dunaj, z Mokrca prišli smo k vam. Plaho je odsunila zapah, na vratih v plet strgan zavita, obstala je suha, vsa zvita za vsenim hlebom v rokah. Lahi so križali mi moža, skeden vogen, kravo odgnali. Fantje so mi v goro zbežali. Kaj jih noben ne pozna? Dajte no, mati, nisem jaz rok in jaz ahac in jaz jaka. Šmenta hudima nas paka, saj ste res vi. In zagnali so takšen hrup, da so se majale strehe. Smeh je otresal rehe, soseska privrela je v kup, babnice, mulci, možakari, hej. Kaj pa jim je za vraga, saj se jim meša sveti Jernej. Oni pa, zmaga, zmaga. Lej ga, haca, kako govori, maha z bandero rdečo, zrasel je velik nad gnečo. Zdaj, gospodari smo mi, mi, nečista golazen svojat, kaj žari hlapci in kmetje, govnjači, garači in smetje, mi prokleti stokrat. In za njim je renčala vsa vas, Satan je vojsko izgubil, rok pa jo je v lice poljubil. Zdaj ostanem pri vas.
Zjutraj je vstala, gledala z okna v jesenske kotanje. Kdaj? Le kdaj jim povedala bom te sanje? Te sanje. Črni so vrani nam sonce zakrili, v srca se naša, v možgane zarili. Vso so deželo njih jate pokrile, sonce svobode v temo zagrnile. Pa so se zbrali v gorah partizani, fantje, možje, vsi z doma pregnani. Dvignili puntno v slovenski krvavi, upor so prisegli pri naši zastavi. Sonce svobode bo spet zagorelo, vso domovine bo vase zajelo. Pesem pa pela bo vnukom za nami, da so rešili naš dom partizani. Oh, people.
nenapisano pismo iz groba. Mama, pošiljam ti pozdrav. Pod bukvo v grapi ležim in mi je prav. Med korenine sem ujet in čakam, da zasine žarko jutro čez moj temni dom. Sapi, ki jih ti nad grobovi sem naročil, naj te potolaži. Saj nisem sam. Z menoj na mrtvi straži so še drugi fantje. Kot sinovi istega očeta smo. Ko se zmrači, zapojemo skozi prsto domovini in pojemo, dokler se petelini ne oglase in k jutru zazvoni. Ne skrbi, jaz sem zadovoljen. Naložili so čez me listja, zrahljali z glavje tovariši in so odšli. Ostal je z mano le še križ, ki so ga zbili iz vej, in pesem, ki so z mano v grob jo dali. To pesem pojemo. In o dekletih, saj smo še vsi mladi in v tistih letih, ko v srcu preveč vre, da bi molčali. Pa z Bogom. In nikar preveč ne joči, mama. Veš, tvoja bol bi me težila in tiho srečo v grobu mi kalila neznosna misel, da si sama, sama. Thank you.
Mladost je zdaj mojo bujno glavo povesila, a misel se tajna je v ptico podnebno utelesila. Ni bila golob več, ki obletava požar. Zdaj bila je sokol, ki so mu peroti vihar. Oči so mu bliski hiteči v temino, dalino. Iskale, našle so, ne doma, vse več, domovino. Ena velika zahvala vsem nastopajočim na prireditvi, ki jo seveda že leto organizira taborišni odbor Ravensbrück s predsednikom Matjažem Špatom. Tržaški partizanski pevski zbor Pinko Tomažič, ki ga vodi Pija Cah. Orkester Slovenske vojske, ki ga vodi Mitja Dragolič. Še enkrat zahvala tenoristu Martinu Sušniku, ki je bil ponovno odličen. In seveda balerinam plesne šole, baletne šole Stevens pod vodstvom Nene Vrhovec. In seveda zahvala televiziji Medvode, ki je vse to organizirala, posnela, predvajala bo, se pravi, Iztok Pipan, Žiga Kovač, Jaka Lavtar, Klemen Mlinarič, Nataša Predalič in seveda scenaristki današnje prireditve Silvani Knok. Spet je strnila pričevanja žrtev vojnega nasilja in ga vnesla v letošnji program, ki sem ga povezoval Domen Valič. Najlepša hvala. Najlepša hvala ven vsem in vidimo se prihodnje leto. Nekaj pa le še sledi, je res. Izvolite.
Komaj so se rane zarasle, komaj so trte odcvetele, pobočje akacij, vinogradov, komaj so zvrsteli gozdovi in meje, ter ozeleneli kostanji in trave, je že nekdo s to črno in zasmehljivo barvo slonel na tej zemlji, da bi si jo prisvojil, da bi jo s puško in terorjem zaznamoval in jo napravil svojo last. Ta črna barva dučeja, ti okovi, to slepo ječanje prinaša novo usodo, ki jo bomo odpečatili, če tudi s krvjo, če tudi so vzami. Praporščaki zapuščajo prizorišče.
Najlepša hvala vsem zbranim, tudi letos je tako prireditev prišla k koncu, še predno pa se prepustimo druženju in kramljanju, bi prosil samo gospod predsednico, da z menoj, da ji pomagam podeliti cvetje, seveda gospem in gospodom tu v prvi vrsti, ki so doživeli grozoto druge svetovne vojne. Hvala vsem in nasnidenje prihodnje leto. Hvala.